Muhe niso priljubljene, a po osovraženosti se ne morejo meriti z ušmi. Če že govorimo o tej golazni, pa lahko rečemo samo adio žuželke. Zato se s svojim pepemobilom odpravim iskat otroke, da jih rešim pred krutimi zajedavci. Dan je lep, sonce prijetno greje in vreme je kot naročeno za napeto pustolovščino. Pomeril se bom s silnim smrtonosnim sovražnikom, ki pa je tako majhen, da ga komaj vidimo s povečevalnim steklom. Zato imam sabo daljnogled, s katerim oprezam, ali se kje kaj premika. Ampak nimam sreče in ne zgodi se nič sumljivega. Še celo muhe in škržati so potihnili. Verjetno so odšli na popodanski počitek. Najti moram otroke, preden se uši razširijo. Na srečo sem v omarici za zdravilje našel tole sredstvo za razduševanje. Še dobro, da imam opravka s ščurki. Šampona proti ščurkom pa nimam. In to zato, ker ne obstaja. Tamle se nekaj premika. Kaj pa Foxer počne tukaj? Ah, Pepe, nehaj spraševati neumnosti in raje pomagaj otrokom, no? Foxner! Oj, raje se mi ne približuj ta preveč. Ronja, si prepričana, da so te uši? Ja, na glavna uši je nekaj, kar prepoznam v trenutku. Je velika kot zrnce in nasprotjo z drugimi žuželkami nima kril. Še lažje od nje pa opazim gnide, ker jih je več. Kdo pa so gnide? Gnide pa so fej, jajčeca, ki odlagajo uši. Se ti tako gabijo ali se jih bojiš? Veš kaj, te miniaturne živalice meni že ne bodo nagnale strahu v kosti. Zoprno pa je, če se razširijo, veš, zato bi bilo zelo dobro, da čim prej najdemo Pepeta. Jaz grem v tole smer, vidva pa pojdita proti jugu. Ko ga najdemo, se zberemo spet tu pri potoku, velja? Grimo. Pepe! Ronja! Pepe nas je torej pustil na cedilu. Ne boga! Brigajo njega izzivi in pomoči potrebni otroci. Uši se bodo razširile po vsem svetu in nas požrle samo zato, ker se Pepe boji. A ja? Kdo to pravi? Veš kaj, ni je žuželke na tem planetu, ki bi si jo jezba. Sploh pa, ribič Pepe vedno rad pomaga in... Kje so zdaj otroci? Si le prišel, vsi te iščemo. Hoteli smo imeti taborniške vaje, ja, pa so nam jih presneti žužki pokvarili. Ti zajedavci so zelo zoprna in trdovratna težava. Jaz jih na srečo nimam. No, veš kaj, mislim, pač imeti uši, pač ni konec sveta, a ne? Malo srbi in to je to, ne? Sploh pa, mislim, da ste po nepotrebnem zagnali tako paniko, draga moja Ronica. Panika! Katastrofa! Jezusna! Uši, glede, bežmo! In medtem, ko se Mej v transmašini junaško spopada s ščurki, se ribič Pepe ukvarjam z ušmi. Te žuželke so pa res adijo. Ej, otroci, hvala vam, da ste mi pomagali z vode. Kje pa je Ronja? Najbrž jo je pobrisala, ne? Ker jo je zaradi tvojega vrešanja zajela panika. Ja, za njo moramo. A ja. In kaj bomo, ko jo najdemo? Vse vem. Prestrašili se bomo, tekali bomo okrog nje in od strahu pred gnidami in ušmi vreščali kot nori v grozi, ne? A, Foxner, vi ste tudi tu. Je kaj narobe? Nič narobe?
Seveda je narobe. Dragi moj Foksner, ta vaš sloviti košati lisiči rep je poln uši in glit. Vam povem, jaz se tega ne grem več. Hočem domov, v mali pristan. Brez Pepeta je pravi dolgčas. Se strinjate? Ja. Sploh pa mi ni jasno, zakaj ga je zjela taka panika. Veste vidva? Ne. Pripričana sem, da zdaj lenari na pomolu v malem pristanu. Ker klepeta skako doduje, mene strašno glava srbi. O, Pepe, si že nazaj! Zakaj nič ne rečeš? Ti je kak ščurek snedel jezik? Aha, ti si ščurku pojedel jezik. Ti si pojedel ščurka? Ni bil ščurek? Ronica, jaz ne jem ščurkov. Kakadudu tako in tako pravi, da imajo ogaben okus. Sploh pa se vaših uši ne bojim več. Naših uši? Ja, no, tistih žuželj, ki živijo v tvojih laseh in v Foksnerjevem repu in v Roninjenih čopkih. Čopkih? Tam jih pa že ni, da veš. O, ja, pa so. In kar nekaj jih je. Na srečo mi je ostalo še nekaj mojega šampona proti ušem. No, kam beži ta? Ej. Mislim, da je tale preparat za razuševanje odlično deloval. Okej, zdaj pa še obleko dol. Kaj? A se vam meša? Niti slučajno. Ronja, tale glavnik in tvojo obleko bomo zdaj krepko prekuhali v kropu in se bomo dokončno znebili vseh uši. Enako velja za vas, Foksner. Kva? Mon Dieu! Ni govora! Foksner, bežva! Pa kam zdaj bežita, no? Pa se vama ne bo treba jesti ščurkov. Glavno je, da smo se mi znebili našega ušivega problema in da je zdaj čas za zabavo. Prijazni policaj se včasih vprašam, kaj pa zdaj? Vsak prometni red spoštuje, kdo me sploh še potrebuje? Tam se pelje avtobus, prehitro gre za moj okus. Pred njega hitro skočim, ha, in glasno rečem stop! Kam hiti ta avtobus? Avtobus. Kam hiti ta avtobus? Avtobus. Kam nas pelje avtobus? Včasih se kakšne težave ali strahu lažje znebimo, če nam pri tem kdo pomaga, veš, še posebej, kadar to ni najbolj prijetno. Kadar moramo na primer pojesti ščurka. Če pa v tvoji okolici ni osebe, ki ji lahko zaupaš, pa lahko pokličeš tudi na tom telefon.